Živijo, moj ime je Marko Poštencič, ampak to zdaj sploh ni važno. Ne, res ni važno, da ne bi slučajno mi šel googlet ali pa na era ali pa kaj. Ni važno, zdaj me samo poslušaj, ok? V svoji karieri sem svetoval že mnogim županom, poslancem, sodnikom, toživcem in drugim funkcionarjem. Žal vam ne morem povedati, katerim, ker sem bil ponovadi plačan iz javnih sredstev, tako da se štekate. Kot sem rekel, ni važno, danes sem prišel na KPK, da vam razložim par zadev v zvezi z integriteto in seveda, da odgovorim na to glavno vprašanje, kaj je to sploh integriteta. Preden povemo, kaj integriteta je, dajmo razčistiti, kaj integriteta ni. Integriteta recimo ni vaša stara teta, ki se okoli vozi s Hondo Integra. O ne, nekateri ljudje pravijo, da je integriteta bolezen, ki napade revne funkcionarje. Ampak tudi to ni čisto točno. Integriteta je... Za definicijo integritete pokličite 090-1234 in naročite video masterclass Mala šola integritete za samo 99 evrov. Pokličite zdaj! Poštenost še nikoli ni bila tako poceni. Ok, če še vedno niste prepričani, naj vam na hitro dam par uporabnih nasvetov, ki vam bodo pomagali držati dnevno integritetno formo na visokem nivoju. Če ste na taki poziciji, da vam ljudje nosijo darila ali vas poskušajo podkupiti, je ključno, da se naučite pravilno reči ne. Recimo takole. Ne, rekel sem ne. Še enkrat ponavljam, ne, ne, ne pit, Jurjev je čisto premalo za gradnjo. Ne, ne morem. Ali takole. Ne. Zakaj? Ne morem, zdravnik mi je prepovedal. Veste, edino, kar lahko konzumiram, je gotovina. Druga težava, s katero imajo funkcionarji velikokrat problem, je lobiranje. Pri spopadanju z njim se sam najraje držim sistema gospoda Matjaža Kika. Pri lobiranju žoge je najbolj pomembno, da se golman vrača takoj na golovo črto, ko pride nasprotnik čez polovico. In da obramba stoji dovolj globoko, da žoga ne more leteti čez. Tako da, fantje, dokler se držite tega, lobiranje obrambe ne bo problem. A težava, s katero imajo funkcionarji velikokrat težave, kako ravnati v primeru nastanka okoliščin nasprotja interesov in se pravilno izločiti iz postopka. Če me vprašate, je zadeva zelo preprosta. Evo, zdaj pa v kvadratek napiši 200 jurjev plus DDV, pa v uno okence za opombe napiši, napiši dokumentacija za anekse k pogodbi je priložena. A ja, pa na prvi strani popravi, ne, tam, ko imamo definirane stroške, zbriši, pa bomo potem za nazaj unesli. Pa na koncu pa moramo napisati, da smo... Je pa zakaj ti tega ne spomniš? Zakaj jaz to delam? Ja, zato, ker sem se izločil iz postopka. Jaz delam po predpisih, dokler si ti za svojo mizo in jaz za svojo mizo. Je to drug postopek. Zadeva, s katero se pogosto srečujemo pri sodelovanju z raznimi funkcionarji, pa je institut omejitve poslovanja. Tudi za to težavo nudimo različne rešitve. Ej, čau, care. Veš kaj, imamo en problem. Zdaj, ko si župan, občina ne more več naročati cateringa v gostilni tvoje žene. Ja, vem, da je to edina gostilna v občini, ampak tako pa če, pravila so pravila. Ja, ampak je pa ena varianta, pazi, da se ločiš od žene. In to čim prej, še danes. Ne, heca se, Bojan. Bojan, halo. Odložim. Pošten človek, kaj češ? Kot ste videli, integriteta ni nič takega, česar bi se mogli bati. Edina stvar, ki se je morate bati, je... KPK. Zato, ker če se ne boste držali pravil, potem vas bodo oni nabil. Pokličite in prijavite se na moj tečaj. Če se prijavite v naslednjih 2 urah, dobite zraven še zaston webinar Obvodi zakonodaje za vikend Obvodi. Želim vam uspešno delo in da se vsaj nekaj časa ne vidimo. Živjo!